Moram reči, da nas je ta odziv podmladka zares nas je majčkeno presenetil in pa hkrati tudi majčkeno razžalostil, kajti podali so neresnično izjavo, s katero se seveda v podmladku SDS ne moramo strinjati. Dejali so, da smo konkretno zablokirali, se pravi, njihovo članstvo v Mladinskem svetu Slovenije. Kot vemo, da je na Mladinskem svetu Slovenije poteka zadeva tako, da pač se odda vloga in članice potem na zboru, ki je potekal prejšnji teden, članice pač glasujejo, kakor pač glasujejo. Seveda te moram jaz poudariti eno zadevo, ki je prišla tudi v njihovem pisnem pozivu. Jaz to glasovanje, ki so se ga tudi naši predstavniki udeležili, ne morem jemati kot formalnost, kajti to, da je dal zeleno luč, oziroma se pravi ta njihov kolegi Mladinskega sveta Slovenije, to ni napotek članicam, naj pač glasujejo tako. To je pač samo njihovo mnenje, članice pa glasujejo po svoji volji. In jaz mislim, da to že mi malo na prisiljevanje članic, da se odločijo tako, kot je pač rekel kolegi Mladinskega sveta Slovenije. Zakaj se je vaš podmladek vzdržal? Poglejte, zadeva je zelo preprosta. Mi v podmladku nismo prejeli nobene, oziroma nismo prejeli v obravnavo, oziroma nismo dali v obravnavo izvršilnemu odboru, ki odloča pač o teh zadevah, nismo dali obravnavo samega članstva oziroma organizacij, ki se bodo pridružile Mladinskemu svetu Slovenije. Zato tudi pač se predstavnik tam ne mogel glasovati ne za eno, ne za drugo stran. Oziroma ni bil ne za in ne proti, kot so dejali zares. Zdaj v podmladku zares pravijo, da gre za politizacijo enega organa, naj ne bi bil političen. No, smo politični podmladki, to je dejstvo. In ni politizacija, temu se vodstvo Mladinskega sveta Slovenije upira, ampak dejstvo je, da pa politično podmladki igramo pomembno vlogo noter v Mladinskem svetu Slovenije. In ne vem, zakaj bi mi zdaj pričeli s politizacijo, če smo pa noter prisotni že ves čas, ker smo ena izmed ustanovnih članic Mladinskega sveta Slovenije. Če bi želeli s politizacijo tega organa, oziroma Mladinskega sveta Slovenije, bi pač dovolili samo, da bi bili politični podmladki noter. To pa dovoljujemo tudi ostalim organizacijam, da se pridružijo. Seveda ne strinjamo se pa s tem, da pač, kot sem že rekel, da nas prisilijo v neko odločitev. To pa je enotirni sistem. Pa boste odgovorili na to pismo? Ja, jaz smo tukaj pač na nekaj javno so nas pozvali k nekim odgovorom. Še enkrat poudarjam, da sprašujejo, čemu smo preprečili. Nismo preprečili, še vedno bojo imeli možnost, ko bojo podali vlogo, ko bomo mi obravnavali v naši organizaciji, kot verjetno pri vseh drugih organizacijah v izvršilnem odboru, to vlogo, bomo pa se odločili na podlagi mnenja. In jaz verjamem lahko, da izpolnjujejo vse pogoje, mi teh pogojev niti nismo preverjali. Sicer imeli so, kot vem, tam predstavitev, ampak se veste, brez izvršilnega odbora se pač teh stvari ne moramo odločiti. Druga zadeva, kot sem povedal, to ni blokada za nas. S tem poudarjajo, da smo izrazili s tem nezaupnico vodstvu Mladinskega sveta Slovenije. To seveda ni res. Mi predsednika Mladinskega sveta podpiramo Slovenije, Mladinskega sveta Slovenije. Mi smo mu tudi dali podporo, ko je kandidiral oziroma celotnemu vodstvu. In s tem ne vidim nobene nezaupnice. Torej, vaša napoved, kaj na naslednjem glasovanju bo podmladek zares vstopil v Mladinski svet Slovenije? Jaz sem prepričan, da kolikor bojo izpolnjevali vse pogoje za članstvo, kolikor jih izpolnjujejo,
Vkolikor bodo pač se predstavili mladini in javnosti tako, kot je treba, jaz ne vidim nobenih ovir. Se pa sprašujem, da upam, da ne bo take izjave spet ven, ne, vkolikor bi se kdorkoli odločil drugače, kajti vrednote mladinskih organizacij je predvsem pošteno delo do mladine, ne, in s tem pošteno dejane izjave. Ampak kaj konkretno vas je zmotil na tej prijavi Zaresa, da ste se vzdržali podpore? V bistvu nas samo konkretno pač moti nas to, da smo nasprotovali njim. Ne. Mi ne nasprotujemo, niti se nismo izrazili tako. Verjamem, da nekateri jemljajo ta izražanje kot nasprotovanje, vendar mi temu ne nasprotujemo. Ne vem, to je to.